Vsak predlog zakona, ki se pripravi, osnutek, je seveda dan javno razpravo za to, da lahko najširša javnost, seveda zlasti pa tisti, ki se jih najbolj dotika, da ustrezne pripombe. Mi smo sicer imeli eno priložnost v grobem predstaviti te osnovne rešitve, se pa je iz pripomb dejansko videlo, da ni bil v celoti razumljen celoten sistem te dolgotrajne oskrbe, tako kot je predviden v zakonu. Treba res povedati, da zadeve niso enostavne, kajti mi s tem zakonom uvajamo nov steber socialne varnosti, to je steber dolgotrajne oskrbe, ki bo združeval del zdravstvenih storitev in del socialnih storitev. Ne? Ko je človek star ob nemogu in porabi določeno pomoč, ne, bodi si za upravljanje osnovnih dnevnih aktivnosti ali podpornih, je ta pomoč sestavljena bodi si iz zdravstvene oskrbe, pa tudi iz socialnih storitev, pomeni vključevanje tega v neko širšo družbeno skupnost. Mi smo na osnovi vseh teh pripomb popravili še številne razgovore, usklajevanja z ministrstvi in moram reči, da je praktično na osnovi teh pripomb pripravljen že, če hočete, nov predlog čistopisa zakona. Moram reči, da smo dosegli zelo stopek nivo konsenza. Z veseljem naj povem, da smo se še dva dni nazaj veliko večino uskladili tudi z ministrstvom za delo in da smo se uskladili, da pripravimo pilotne projekte. V pozdravnem nagovoru danes ste poželi bučno odobravanje članstva, ko ste se zavzeli eksplicitno za javno zdravstvo. Res je, jaz verjamem z vsem mojim znanjem, strokovnostjo in prepričanjem, da je za Slovenijo rešitev javnega zdravstva, kar pomeni seveda sistem javnih zavodov, tako v osnovnem zdravstvu, bolnišnice, kot seveda tudi dopolnitev sistemom koncesionarjev. Vendar pa je treba tukaj povedati, da če se mi vsi plačujemo prispevke za naše zdravstvene storitve, potem morajo tudi zasebniki, ko dobijo ta javni denar, odigrati in porabljati ta denar v skladu s pravili porabe javnega denarja. To poenostavljeno pomeni, da ne more biti del naših prispevkov, bodi si ali tudi za neopravljene ali pa manj kakovostno opravljene storitev končati kot dobiček v žepu tistega koncesionarja. Kar se žal v sedanjem sistemu dogaja, zaradi tega sem zelo vesela in tudi ponosna, da smo prvič v zgodovini Slovenije preko 3-letnih zelo donkihotovskih usklajevanj uspeli prvič zakon, noveli zakon o zdravstveni dejavnosti napisati, kaj je javna zdravstvena služba. Da je to dejavnost, ki se izvaja na nepridobiten način. In s tem verjamem, da smo začrtali dolgoročno pot razvoja slovenskega zdravstva. In zakaj je to pomembno še dodatno? Zato, ker nas je samo 2 milijona in pri tako pomejhni populaciji, po tako hitro rastočem znanju, novih odkritij, tehnologijah, ne bomo mogli slediti kakovosti, modernim načinom zdravljenja, inovativnim zdravilom, če ne bomo ohranili solidaren način zbiranja sredstev, vzajemen način, kar pomeni mladi za stare, zdravi za bolne, kajti težko si predstavljam tudi ob neki zelo veliki penziji, da si bo lahko kdo privoščil recimo en mesec biološkega zdravljenja raka, ki stane recimo najmanj 7000 evrov.